Dobar dan in lepo zdrav v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, sreda, 26. julije in luna je v škorpijonu in malo po polnoči se je dovršila polna luna. Zato je odličen čas za hujšanje, globljo sprostitev, če pa morate delati, pa se samo zavedate, da danes lahko z dobro intuicijo naredite veliko več, podpišete dobre pogodbe ter vse poslovne zadeve dobro izpeljete. Ne pozabite pa vsaj malo na praznovanje in vsaj večerno sprostitev. Vrtnarstvo je čas za list, za nego, sajenje in saditev listnate zelenjave ter nego lončnic, nabiranje zdravilnih zelišč, pa tudi za saditev vinske trte, jagodičevja ter zdravilnih zelišč. Tudi v prehrani je smiselno uporabljati več listnate zelenjave, kot so glavnata solata, endivija, špinača, zelje, por, ohrovt, brstični ohrovt. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, raki, škorpijoni in ribe. Barva dneva je danes temno zelena. Srečno!